Zdaj pa ena taka na videz drzna trditev. GEN-I je najboljše energetsko podjetje. Pa dajmo se vprašati, zakaj je najboljše. Kaj je tisto merilo uspešnosti, po katerem merimo, katero podjetje pa je dejansko najboljše? A je mogoče merilo to, ne vem, en minister je bil, ki je to ugotovil, da pravo merilo je, da pogledaš prihodke, pa dobiček in če je dobiček napram prihodkom premajhen, to podjetje ne bo v redu. Ok? Po teoriji se v resnici kaže nekoliko drugače. In po teoriji se kaže, da je glavno merilo za uspešnost tisto, ko uspe podjetje najti ravnovesje med štirimi deležniki. Lastniki so eni od njih, nedvomno, ampak niso edini. Spravi, ni samo interes lastnika, tisti, ki je primaren, da lahko govorimo, da je podjetje uspešno. Lastnik, kupci in stranke so drugi deležnik. Zaposleni so tretji deležnik. In četrti deležnik so finančne inštitucije. In na vrhu vsega je okolje. Kot ultimativni deležnik, ki nam bo prej ali slej stavil račun, se pravi, tisti, s katerim se rajš bolj, da se ne hecamo. In šele, ko pogledamo odnos do vseh teh štirih deležnikov, lahko ocenjujemo, ok, a smo res uspešni? In na tej točki ravnovesja sloni teza, da smo najbolj uspešno energetsko podjetje v Sloveniji. Če pogledamo za lastnika, lastnik ima vedno en sam kriterij. Lastnik ti da denar in si želi od tega denarja čim več nazaj. Temu se reče donos na vloženi kapital. Mi kot privat osebe si mislimo včasih, da je to donos na delnico, ki jo kupimo, ali pa obresti, ki jo dobimo od banke. In tukaj je zanimivo. Ko nekdo vloži 1000 evrov na banko, če ima srečo, dobi koliko? 10 evrov na leto ven. Če ima srečo, v teh časih je to težko, ampak recimo, da dobi 10 evrov. Če bi ta ista osebla vložila v delnice SDH-ja, to je upravljavec državnega premoženja, ki je, bi je zelo usposobljen, bi dobila ven 55 evrov pri donosu 5,5. Taki so donosi, likar so jih za lansko leto objavili. Če bi vložila v skupino GEN, to je krovna skupina, v kateri je tudi GEN-I, bi vložila v preteklem letu 80 evrov, ker imajo 8% donos na kapital. Če bi vložila v Petrol, ki ni slabo energetsko podjetje, bi imela 134 evrov, 13,4. To je že zelo spodoben donos za delnice in priporočam marsikomu, ne samo ministrom. Če bi vložila v GEN-I v lanskem letu, bi pa iz 1000 evrov zaslužila več kot 500 evrov. To je 50% donos na kapital. Takega podjetja, ne samo energetiki, še kje drugje v Sloveniji ni. In to je tisti kriterij, po katerem se meri uspešnost za lastnika. Če je lastnik država, bi tudi za državo moralo verjati ta kriterij. Ampak sem povedal, da ta ni dovolj. Vsaj je še tri. Enako pomembni, ne bom rekel pomembnejši, enako pomembni. Drugi kriterij so kupci. Mi bi lahko ustvarjali ta donos na kapital za lastnika, tako da bi odirali svoje kupce. Ne, pa nam to nekako ne uspeva. Tukaj so samo trije največji konkurentje. Tukaj je povprečen strošek za elektriko pri GEN-I-ju na leto in zraven so dve skupine. Ena je Petrol, kjer sta dva dobavitelja elektrike, dve blagovni znamki in drugo je HSE, ki ima pod svojim odkriljem ostali dve. Razlike je med 100 evri do 250 evrov na letnem nivoju. 30%. Nižje cene pri GEN-I-ju. Pravi, kupci nismo pri njih samo zaupanja vredni zato, ker imamo lepe šove, ampak nam zaupajo zato, ker vejo, da se lahko zanese na to, da imajo vedno najugodnejše pogoje. Kljub temu, da dosegamo najvišji donos za lastnika. Tretji deležnik, zaposleni. Seveda, obstaja tudi načini, da imaš nizke plače. Potem so kupci zadovoljni, pa lastnik tudi verjetno. Tukaj je strošek dela na zaposlenega. V Sloveniji povprečje je, recimo, da je 30 tisoč evrov. V energetskih podjetjih je 40 tisoč evrov. V skupini GEN je 70 tisoč evrov. Pri nas je sestavljen iz dveh delov. Iz plače in iz nagrade. In če pogledate plače, boste videli, da je plača praktično enaka kot v skupini HSE, praktično enaka kot v distribucijah. Povprečje plač je 42 tisoč. Zelo dobro za slovensko povprečje, ker je nad povprečjem, nič posebnega.
To so fiksne plače. Tudi moja plača prije sem noter. Tem pa je dodatni del, ki je pa odvisen izključno samo od uspešnosti. In ja, v letu 2021 smo bili, kaj sem povedal, neizmerno uspešni, rekordno uspešni. In zaradi tega so se plače povišale. V povprečju za dvakrat. Seveda je to razporejeno po lestvici, ampak nihče, tudi oseba z najnižjo plačo, ne bo za leto 2021 prejela manj kot 30% višjo, kot jo je imela prej. Variabilni del je minimalno 30% za celotno leto. Tudi pri tistih z najnižjimi plačami. Deležnik zaposlenih je zadovoljni zaposleni, pa ni vsa sreča v denarju. To sem že povedal, povem še enkrat. Ampak zadovoljni zaposleni, ki so ustrezno nagrajeni, takrat, ko gre podjetju dobro, je ključ do uspeha. In četrta stvar, ki bo pri vsem skupaj najbolj neverjetna, boste rekli, ok, super, imajo najvišji donos na kapital, imajo najnižje cene, pa najvišje plače, verjetno delajo na finančni vzvod po domače. Verjetno so se tako zadolžili, da bojo zdaj vsak cajt skrahirali, ker delajo na puf. In tle pride pa četrti deležnik, to so finančne inštitucije. In veste, kaj pa ta graf pove? Da ne samo, da nimamo dolga, imamo višek denarnih sredstev na računu. In s tem se zgodba zaokroži. Nič od tega ni na ceno okolja. Vse ste slišali, dobavljamo samo še brezoglično elektriko, vsem. Postavljamo sončne elektrarne ko blesavi in se trudimo prepričati ostale, da nam sledijo, da si jih tudi sami postavijo. Ker hočemo pomagati na netu. Pa nam kljub temu to uspe. In ta slajd je zame ključen in si zelo želim, da si ga vsak zapomne. Kako je možno na eno sliko, v eno podjetje, spraviti najvišji donos, najnižje cene, najvišje plače in nič dolga? A si predstavljate, kakšni državi bi živeli, če bi to veljalo za Slovenijo? Dajte si predstavljati za eno sekundo. Vam ne bo žal, meni ni žal, ko sem si to predstavljal. Ker je to uravnoteženost uspešnosti. Kako bomo dosegli na nacionalnem nivoju ali po slovenskem gospodarstvu te kriterije? To je pravo vprašanje. Kako je to mogoče? Čisto finančni pokazatelj. Ja, najboljši pokazatelj eden, ki ti to pove, je, koliko je dodana vrednost na zaposlenega. Zato sem vam pokazal še enkrat. V Sloveniji je danes povprečje 44 tisoč evrov na leto na zaposlenega. V neki famozni, pa je ful ambiciozni strategiji, smo si zastavili, da bomo leta 2030 zmagovalci, če bomo dosegli 66 tisoč. Spravi, Slovenija bo zmagovalka, ko bo dosegla 66 tisoč, ker se malo hecamo. V energetiki je že danes dodana vrednost 100 tisoč. Mi smo jo dosegli že lani, danes. Nič slabše nam nagre v januarju, mimo grede. 250 tisoč. To je vrednost zelenega delovnega mesta. To se treba zavedati. Seveda obstajajo zastarela iz prejšnjega tisočletja delovna mesta, ki ne bo nikoli ustvarjala take dodane vrednosti. Očitno pa obstajajo tudi nova zelena delovna mesta, kjer je pa to možno. In kaj je ta formula? Kako prideš do take vrednosti? Spet, v resnici, vsak bi rekel, full simple. Vlagati moraš, to dolgoročno, v prave stvari, pa na ljudi moraš misliti. To, ne, kakšno, kje pa je tle umetnost? Vse je ni. Sam moraš biti pa dovolj ustrajen na tem. In ko vlagaš, vlagaš izključno v zeleno pa digitalno. Ne bom šel v detajle, kaj to pomeni, ampak izključno, zeleno in digitalno. In to dvoje se neizmerno lepo med sabo podpira. Ko vložiš v enega, vložiš v drugega. Ampak ljudje in vrednote, ta del je pa tisti, ki ga pa vsi prezremo. Zamahnemo z roko, tudi mi smo moče časi zamahali z roko, ko nas je bilo malo, ko nas je postalo več, so postale vrednote ključne. In to, da gradiš kulturo pozitivnih vrednot, je tisto, s čimer uspeš doseči, da so tvoji zaposleni ne samo dobro plačani, ampak so predvsem motivirani, predani in spoštljivi. Spoštljivi drug od drugega. In mi do njih. In spoštovanje je na prvem mestu.
prvem mestu, z jezo, strahom, obupom, sovraštvom, ne dosežeš ničesar. S spoštovanjem premikaš v gore in postavljaš prihodnost. Lekcija, zelo dobra, ne velja samo za genij, lahko bi jo imeli v celi družbi. Nihče nam tega ne prepričuje. Ok, nekateri nam bomo rešili aprila. Ko imamo te vrednote razčiščene in ko se jih držimo, kot prvega dne, ko stopi človek v hišo, geni se razume, kaj so vrednote in se tega drži, potem lahko zgradimo kulturo vrlin. In ta kultura vrlin je tista, ki omogoča, da človek, ki ve, kam je prišel in ve, da je spoštovan, iz sebe da največ, ker mu mi to omogočimo, ker se ne ukvarjamo z njegovimi pomanjkljivostmi. Ok, razen če ga je strah, pa jezen je, pa to tisto odpravimo. Ampak sicer se pa ne ukvarjamo z njegovimi pomanjkljivostmi. Ukvarjamo se s tem, kje je najboljši. In ko ugotovimo, kje je najboljši, mu pomagamo to razviti. Zato, da kar šele tisti, ki je najboljši v svojem elementu, bo lahko kolektivu pomagal, da bo kolektiv boljši. In zato geni nikoli ne bil kolektiv povprečnežev, ki odpravljajo svoje napake, ampak je bil vedno najboljši kolektiv, ker je združeval najboljše ne posameznike, ampak najboljše povezane posameznike. Ker smo iz vsakega potegnili ven tisto, čemer je bil najboljši. In v resnici je naš uspeh temelji na dveh straneh, na dveh stvareh. Na pozitivni podjetniški kulturi in na znanju. Nič bolj kompliciranega. In celo deluje. Dokaz imate pred sabo. Deluje. In ja, kako je bilo lepo, ko bi lahko isto rekli za našo državo. Da bi naš uspeh, naše države temeljil na pozitivni politični kulturi in na znanju upravljavcev te države. Mogoče bi celo Švico prehiteli. Ok, ampak priznam pa, da tako kukor v Sloveniji ne živijo samo Slovenci, ampak med nami kar neki tuji državljanov je tudi geni, mednarodna ekipa. In zato se jaz na tej točki rad celi ekipi zahvalil. Zahvalil za njihov trud in predanost z eno samo besedo. In to je respekt.